Zdaj pa prisluhnimo Jožetu Dolmarku, filmskemu publicistu, scenaristu in dramaturgu, profesorju umetnostne zgodovine in primerjalne književnosti, ki se svojim delom trudi približati filmsko umetnost ljudem. Njegova tema govora danes bo post-cinema. Jaz tega nisem vedel, ne, da bom nastopil po temu. Po taki stari težko nastopiti. Temu je Nietzsche rekel, od tod gre telo, tako z lahkoto, kot eno pero v nebesa. Kaj ću ja zdaj tu govoriti? Odlično, to bilo. Danes smo mi tukaj dosti govorili, jaz nisem vedel, kaj bojo torej moji sogovorci govorili, ampak smo dosti govorili o tem, kaj je v bistvu, dajmo temu reči, torej neka stvar, ki bi jo človek imenoval neka motnja. Torej, nekaj se zgodi, seveda je treba to motnjo popraviti. Jaz bom nažalost rekel dve, tri besede o nečem, kar je izguba. Temu se to angleško reče the loss. Torej nekaj, kar je zavedno odšlo, če nekaj odide, in kadar nekaj odide, se mi zmeri tako počutimo nekako ranljive, zelo ranljive, in iz nas privreven torej nek čut ali pa nek refleks, torej samoohranitve, torej nekaj tistega, po čemer hočemo biti še zmeri živi. Jaz vam to govorim zaradi tizga in ne se ustrašiti, ampak zaradi neke izkušnje, ki jo je film doživel, torej to, kar torej zgodovinari filma imenujemo post-kino, za prevodni najlepši, šlo bi torej za post-cinema, torej za nekaj, kar je po kinu. Torej kino je bil pred kinom, to pomeni vse te optične igrače v drugi polovici 19. stoletja, potem je vsta doba tega, kar imenujemo kino, in zdaj se nam nekaj dogaja, kar je v bistvu za kinom. Torej kino se dela na zelo drugačne načine, od 80-ih let sem. Kino je izgubil vse tiste osnovne primordialne stvari, na katerih je gradil svojo zgodovino toliko časa. S tem mislim na proces digitalizacije vse dostavlja. In nažalost je kino izgubil tisto, kar je za moje pojme zelo, zelo osnovnega, v smislu tega, kako smo ga mi bili navajeni, kako smo ga mi sprejemali. S tem mislim seveda na eno tako salo, kot je ta tukaj, na eno dvorano in tista dvorana je zmeri temna, zmeri se ugasne svetloba in potem iz tistega majhnega, torej reflektorja, včasih je še brnel filmski trak, zdaj ničesar več ni, zdaj so samo čipi in kinopater sedi v baru in od tam v bistvu kontrolira svojo projekcijo. To, kar je važno za moje pojme in to, kar se je temeljito zgodilo in predrugačilo, torej v bistvu na delu ena nova izkušnja. Jaz zdaj to ne govorim nostalgično, da bi nekaj branil, torej da bi branil en pretekli svet. Jaz samo govorim o tem, hoče tudi izkušnje kot predavatelj zgodovine filma, sem prišel pač do tega, da se danes seveda film drugač gleda. Gleda se ga preko drugih suportov, gleda se ga preko vseh možnih aparaturc in se pri tem seveda to gledanje zelo spremenilo. Dvorana je namreč bila to, kar bom zdaj rekel. Dvorana oziroma izkustvo gledanja filma v dvorani so francoski filmski teoretiki v 50-ih letih, takrat, ko je svet malo šel iz vojne in se skušal malo o pomoč, primirjali to z enim konfesionalnim aktom. Torej, rekli so, kada gremo mi v kino dvorano, smo sami. Vendar nismo sami. Zraven je še nekdo. In je vsak v bistvu to kino eno socialni dogodek, torej šlo je za eno druženje. Kasneje se je odšlo ven, se je debatiralo, se je kregalo in podobne stvari počelo.
tisto, s čemer oni temu rečejo, torej konfesionalno, torej dejanje, pač to, da so ga primerjali, kako če bi šli mi k spovedi. Torej človek gre k spovedi, to pa zadi tega in za tega del, ker je film prvenstveno umetnost pogleda. Vse so vse vizualne umetnosti, umetnost pogleda. Pri filmu je to seveda še toliko bolj prezentno, ker je film neka stvar, seveda, ki je v gibanju in v časovni dimenziji. V filmu se dogaja seveda neko zajetje prostora in to zajetje prostora je seveda zmeni zelo specifično. Spominja na življenje je zelo enako življenju, da po Platonovsko, torej nek analogo, to je nekaj, kar naj bi spominjalo na naše izkušnje, pa vendar to ni. In mi smo v dvorani seveda zmeri soočeni s pogledom igralcev tam gori, igralci se med seboj gledajo in si delijo seveda njihovo zgodbo, njihovo izkušnje z nekim našim svetom, z nami, ki smo tam spodaj, globoko, v temni spovednici življenja, kako je temu rekel Andrej Bazen. Ko se nekje tam okoli leta 1960, pa še malo kasneje, priplazila v naše kraje, seveda televizija, je nek gospod, ki si pisal Andy Warhol, rekel, jaz bom seveda to čarobno škatlo odprl, ves čas bom počel lahko marsikaj v tem božjem življenju, ona bo gorela, jaz se bom usedel, bom šel ven, bom koga videl, bom delal tudi filme in vse skupaj se bo dogajalo pri svetlobi. To, kar se zdaj dogaja, seveda z recepcijo filma, z gledanjem filmov v velikem torej, procentu naših izkušenj, je gledanje pri svetlobi. Torej, gledanje svetlobe, ki nima ničesar več od tistega tako finga in zbranga, kar je tema in tema da, v tem primeru, zmeri eno konsideracijo. Dati zmeri seveda nek poriv in razmislek po nekem svetu, ti tipaš neke stvari in vidiš in potem, ko priš na svetlobo, si seveda te stvari ali zapomniš ali ne. Kada gledaš dobre stvari, se zmeri te stvari tudi zapomniš. Danes, torej večina vseh ljudi, torej mladeničov, mladenk, torej mojih študentov, ne gleda več filme na ta način. Lahko jih stokrat rečem, pejte v eno kinodvorano, ki kinodvorana je primordialen in tisti osnovni prostor našega soočenja in naše ljubezni in užitka po eni filmske predstavi. Ne, zdaj se ga gleda drugače. Gleda se ga po svetlobi, poišče se ga na nebu, se ga da dol, se ga pogleda tu in tam kasneje ali na pol, pa čez pol ure še malo naprej in tako naprej. V bistvu prišlo do neke torej distrakcije, torej prišlo je do neke čudne degeneracije zadev, torej te osnovne izkušnje, ki obstajajo. Vendarle, dejstva so dejstva. Mi se moramo malo sprijazniti s stvarmi, da pa živimo v enem času, ko je preveliko stvari na razpolago, tako da jih lahko do njih pridemo, pa vendar se to paradoksalno dogaja, da do njih težko pridejo in da jih ne znamo poiskati. Ali drugače rečeno, kadar je vsega preveč, ni ničesar. Tako, najti bomo morali, torej poiskati bomo morali, torej neke nove forme, neke nove modalitete, da ne bo potem seveda obisk kinodvorane in da ne bo kino samo na stvar torej enega muzejskega obiska, kot je bil dan že govora. Torej, da stvar ne bo šla samo v pozabo in da ne bo stvar enega muzeja. Zmeri bolj sem prepričan, da je tisti ubogi sociolog, kritik, literarni kritik, velik gospod Walter Benjamin, v svojem begu pred nacisti oziroma, ki se jih je bal, leta 1939 na francosko-španski meji, ko je imel sabo eno knjigo, globoko zadev čas. Tekst je iz leta 1936 in v tistem tekstu Benjamin profetsko reče. Tekst se tiče, bom kar tako, umetniško delo v času njegove tehnične reproduktibilnosti. Torej Benjamin tam ugotovi,
to je da je umetnost izgubila svoj status tizga sija, aurore, torej svoje enkratnosti, ne vem česa, da bo obstajala v kopijah, torej človek takrat seveda je pred njih mogel si razmišljati, kaj bo prinesla tehnologija, torej videorekorderjev, DVD-jev, razno raznih zapisovalcev, beleženj in vsega skupaj. Moja generacija filme gleda seveda tako, kot sem jaz to razložil in si je probala tudi filme zapomniti, zato imamo zelo, zelo izurjen spomin. Seveda je danes, ni potrebno, ne, ga greš poiskati, ga boš še enkrat pogledal in ga boš imel, če ga boš znal poiskati. Vendarle je Benjamin tam še eno stvar rekel, to bo zelo demokratično in to je zelo v redu, ampak po drugi strani bo ta stvar prinesla seveda nekaj, kar prinaša tudi nevarnost, torej pauperizacije, torej nevarnost banaliziranja zadev in podobnih stvari. Kino je nažalost, torej, če pomeni tista torej, spoved za tisti temni dvorani našega življenja, tam spoved, ima samo eno prednost pred duhovnikom. S duhovnikom je vse v redu, se ne razmeri za ritualen akt, ne, naše spovedi. Vendar se tu in tam lahko duhovniku tudi zgodi, da se včasih pregreši in reče, kaj smo mu rekli. Kino je tiste vrste prijatelj, ki tega nikdaj ne bo naredil. Ker ne zna, ne zmore in nam bo zato velik prijatelj. Vendar le, se bomo morali seveda nekako prilagoditi na to, da živimo v zmeri z odprtimi lučmi. Torej, da ni več ugašanja luči, da ni več teme. Torej, več tistega momenta, ki je neizogiben v vsakem filmskem izkušnju, torej v vsakem filmskem izkustvu gledanja in soočanja. S temi pogledi, s temi zgodbami, ki so konec koncu zmeri naše zgodbe in kateri se zmeri delimo. To je pač tako. Poiskati bomo morali seveda neke nove načine v tem, seveda, kar jaz imenujem zdaj seveda fazo, ki je faza nekako post-kina, torej kina za kinom. Kakorkoli bi lahko bili žalostni in kakorkoli bi lahko bili seveda se trebamo primerno tudi čudno počutili za enim izgubljenim svetom, pač ta svet je odšel. Ta svet je odšel, nažalost, in se ne bo več vrnil. Bilo bi edino dobro to, da se tu in tam vseeno še spomnimo, kako so se neke stvari gledale in čemu so bile v principu tudi namenjene in kaj tisti užitek, torej tisti osnovni užitek, ko se zapre luč in ko šop svetlobe torej udari gor na platno in smo sami in nismo sami. Bom povedal z eno parabolo, kako sem obljubil, da končal malo prej. Kje je z politike, tako da bi malo napovedal to, kar bo gospod Ščukar zdaj govoril. Mi smo vsi seveda za časa socializma delali zelo dobre filme. Dobre filme smo delali zato, ker smo imeli enega sovražnika in ti sovražnik se je imenoval partija. Ko je šel berlinski zid dol, sovražnika ni bilo več. So rekli vse bo z medu in iz mleka in s podobnih zadev. Torej tisti kino je bil kino metafore. Kot je bil en določen sistem, v katerem smo živeli, seveda lahko tudi ena določena metafora. Spomnim se, sem tudi umetnostni zgodovinar, ko sem v bistvu nekako med mogoče hrvaško vojno v Pulju, torej na Pjaci Forum, videl en napis, zdaj ni važno, je bil rdeči ali črni barvi, ki je v bistvu govoril proti Tučmanu, proti predsedniku, ker je menda Tučman izjavil, da se je preživelo v temi in seveda zdaj pa ne več. Napis je glasil Pulji, dragi predsednik, bom povedal po slovensko, potem naj zaupajte ime človeka, ki se je upal odpreti luč, če smo živeli pri temi. Jaz bi rekel zdaj obratno, to je zdaj našo izkušnjo s filmom. Rad bi en dan spoznal nekoga, torej tistega nesrečnika, ki je pozabil, da se luč tu in tam tudi zapre. Hvala lepa.